Čau vsi, Denko tle, dobrodošli v novo epizodo Subnautike Below Zero. Kot zanimivost, to pravzaprav snemam takoj po prejšnji. In tukaj sem raziskoval, sem najdu še zadnje fragmente za Ultra High Capacity Tank in pa tudi Exterior Grow Bed. In nek beacon mi je poslal tisti vesolc, kaj je zdaj v naših možganih, ja. No in tukaj, ko sem iskal gnezda od Simankijev, sem najdu to. Ja, neko, to, mislim, da je to Omega laboratorija ali nekaj tazga. Tako da dejmo pogledat, kaj je tukaj pravzaprav. Tukaj sem skaniral pač ta grow bed. In pa neko sadje je tle, kaj je za jest. In tukaj je bil recept za nekaj, ne vem, sem že pozabil. V glavnem, ja, to je Omega Lab. Lahko gremo noter, noter še nisem dejansko bil. Tako da dejmo kar skanirat vse, kar vidimo. In vse, kar pač se da skanirat. Vidim nek PDA, to je carsko. Mislim, da šalce plavajo po vodi. Nuclear reactor. Ni slabo. Ja, zelo lahko to naredimo. Nuclear waste disposal. Nuklearna energija je ena sorta energije, ki jo lahko imamo v svoji bazi. Recimo, če je bolj globoko ali pa se nočeš zanašati samo na sončne kolektorje. Power cell charger. To je ful dobro. S tem bomo lahko čaržali, pač napolnili nazaj baterije za Sea Truck in druga vozila. Mislim, se itak se samo polni, kadar je v Moonpoolu. Tle zgleda, da so prazne baterije. By the way, vending machine, automat. Nice, ok, cool. To bo absolutno potrebno za opraviti igrco do konca. Winfam. Še ena imenska značka, ej. Skočim na hitro po kisik. O, PDA. The Task Revolution. A, to je Winfam. Biochemic. Ker se je specializiral v bakteriologiji. A, kara bakterija, to je iz prejšnje igrce. To smo pa tudi v prejšnji igrci ozdravili. Ja, tako da ni tiste bakterije iz prejšnje igrce tudi v Below Zero, na srečo. O, kaj je zdaj? Spet vesolc. Before a fire tornado ran through it, or something. Do you think your sister had something to do with the destruction? I don't know why she would, but the more I see on this planet, the less I know what to think. Who would want to destroy it? Water filtration? Ja, kot kaže, je ta laboratorij bil zažgan. Pod vodo. Čudno. No, seveda, kar je še bil zrak noter. Očitno so ga sabotirali. Open data box. Tle bo neka receptura ali neki? A, okej, nič novega. Aromaterapevtska luč. Composite plant pot, tega očitno še nimamo. Nice. Rad bi najdel tisti akvarij notranji. To bi bilo ful cool. Samo ne vem, kje bi tisto lahko dobil. In tudi laser cutter še moramo dobiti. O, tle je še ena imenska značka. Dr. Daniel Valenti. Zveni italijansko. A, in njena postla. Cool. Neka slika. O. Dobro. Še ena slika, ali poster, ali neki. Dobro, mislim, da je to tukaj. Grem nazaj v Sea Truck. O, to je pa fabrikator za prvo pomoč. Dobro, dobro. Ta water filtration machine je ful dobra stvar. In ga lahko že naredimo. Nam bo filtriralo vodo v svoji bazi, da ne bo treba ves čas loviti tistih bladderfishov. Je še kaj drugega tukaj? Mislim, da ne. Dobro, mislim, da bom počasi šel nazaj v bazo od tukaj. Treba paziti, da nas ne spet napade oni rakec. Slišim rovenje. Ne, samo Squid Shark je. Ja, kot smo ugotovili, ti lahko Squid Shark onesposobi opremo, podobno ko Crab Squid iz prejšnje igrce. Za neki sekund, da se ne moreš niti voziti. Tako da to je malo zaskrbljujoče. Lih mičkeno malo. Sem tudi vzel semena, oziroma sem nasekal eno od tistih rastlin za jest. Tako da jih bomo lahko posadili. Doma, zdaj kaj tudi imamo tisti grow bed za zunaj. In pa nek vesolski artefakt je ba je tam. Če ni pregloboko, bi mogoče lahko šli pogledat na hitro tisto, preden gremo domov. A ne, mislim, da je tisti artefakt malček pregloboko ali pač. A ne, pravzaprav zgleda je to kaj plitko. Dejmo na hitro pogledat. Mislim, da tukaj so lahko tudi gnezda od Simankijev, tako da bi bilo fajn, če bi v kakšnem od njih mogoče najdli fragmente od laser cutterja. O, pravzaprav to zna biti v jami, ta artefakt. O, mogoče tukaj spodi. Ja. Zgleda, da ne bo posal Sea Truck, bom mogel iti peš, ali ko bi rekel. No pa dejmo pogledat. By the way, te opice mi ne več poskušajo krasti stvari, zdaj mi dajajo stvari, zgleda, da so se me navadili ali neki. Ena mi je prej dala bakr. Ojo, kaj pa to?
Pa neka vrteča stvar. O, tle je nekaj za skenirat. O, ja, laser cutter. Verjetno rabimo dva ali pa tri, sicer. Ja, še enega rabimo samo. Dobro. O, tukaj še eno gnezdo. In še zadnji kos laser cutterja. Very nice. Dobro, dej sem. In zdaj lahko naredimo to stvar. Hej, opica. Kaj dogaja? O, zlato. Hvala lepa. Vete, dajejo mi stvari. Carsko. Kar naenkrat so mi ratale všeč te morske opice. Zdaj namesto biti nadležne so dejansko v pomoč. O, tle še neki propulsion cannon. Ojoj. O ne, ne ti. Auč. Ampak uspel sem ga skenirat. Cool. Daro, kje je zdaj moj C-truck? Laser cutter, ja, to lahko že naredimo. Very nice. Ej, najdu sem ga. Dobro, gremo zdaj poiskati tisti artefakt. Ja, zagotovo je v jami. Ja, imam občutek, da bo tle noter. To je najbližja jama, ki sem jo lahko najdu, glede na signal. O, tukaj gre še bolj globoko. O, ja, tukaj je. Tukaj je! Ej! No, dajmo te skenirati. O, dobro, ti kar, gospod Vesolc. Torej, mi zdaj moramo najti nek način, da tega gospoda Vesolca, ki se je usadil v naše možgane, spravimo v dejansko napravo ali pa njegovo telo ali nekaj takega. Da ne bo več del nas. Dobro, bom jaz zdaj počasi se odpravil domov. Auč. Zabil sem se. Dobro, zdaj se stane tukaj polni, ko smo ga parkirali v Moonpool. In dajmo narediti tiste nove reči, ko smo jih skenirali oziroma dobili. A ja, pa še prej dajmo obesiti to sliko nekam. Mogoče sem. Zakaj je črno? O, ok, zdaj je v redu. No, ok, ne vem, zakaj je bilo črno. Torej, zdaj lahko naredimo swim charge fins. Zato rabimo še polianilin in pa ultra high capacity tank, oja. Torej, zato rabimo liti, young cotton anemone, kaj, kje se pa to dobi? Dobro, to rabimo za, kot del, za nerdit hydrochloric acid, kaj se dogaja tukaj? Ne, mislim, da bo treba iti spad, da se zdani, da bomo dejansko imeli energijo. O, čaki, una z filtrirat vodo tudi lahko naredimo. No, nam je sledil v sanjah. Does it serve a purpose? It was such disorienting and fragmented thought. Random images and sensations. No one is completely sure what it does. There are theories, but every human dreams. Many other mammals too. Is it enjoyable? It can be. We can experience impossible joy, and also impossible terror in our dreams. Sometimes I can fly. Sometimes I call out to Sam and can't reach her. Sometimes I'm in my underwear, defending my doctoral thesis. It's a mixed bag. Your biofeedback indicates that flying is the most enjoyable dream. I therefore hope you have many more of those. Mainly for my own safety. No, to je bil zanimiv pogovor. Zgleda, da se zbližujemo z našim nezemljanskim prijateljem. Dobro, dajmo narediti laser cutter in mislim, da lahko naredimo tudi en par upgrade-ov za C-truck oziroma modulov, karkoli že. Ja, kristalno žveplo, liti, water filtration, to bi bilo fajn med na enem zidu. Bom pravzaprav fabrikator premaknil sem zraven tega workstationa, ko se reče že modification station. In zdaj, ko je ta zid prost, bom sem dal tisto stvar, water filtration machine, evo ga. In to nam bo filtriralo vodo iz morja, vsake toliko, tako da bo zelo cool, a ne. O ja. In bom v to klubsko sobico, ali ko bi temu rekel, dal to sliko. Ali pa mogoče na hodnik do klubske sobice. Evo, tako, cool. A ja, to tudi sov filtrira, kar je tudi kar dobro, pride prav. Dobro, dejmo narediti nov high capacity tank, da bomo imeli dva. In zdaj lahko naredimo ultra high capacity tank, kaj nam bo fajn podaljšal čas, kaj ga lahko preživimo pod vodo. Evo ga. Torej, to nam bo dalo kisika za 225 sekund, ne? Oh, čakaj, lahko bi tega uporabil. Karkoli. Oziroma kakorkoli je slovenščina. Dobro, torej zdaj imamo za 225 sekund. O, to bo tako fajn. To bo ful fajn. Dajmo še posaditi en kup stvari. Zdaj, kaj lahko naredimo ta grow bed. Dajmo ga kar sem, zakaj pa ne. Ja, grow bed. Torej zdaj lahko interakt. Okej, malo glič, dobro. Hotel sem reči, da zdaj lahko interaktamo in posadimo vse te stvari. In zdaj bojo rasle. In to bo za jest.
In ta drugo bomo pa dejansko rabili za izdelovati stvari, a ne. Tudi ne bi škodilo, če posadimo gel sek in bom pogledal, če se da tudi table coral. V to nisem toliko pripričan, ampak dajmo pogledati na hitrco. Ne, se ne da. Gel sek pa lahko, tako da to bom naredil. In zdaj imamo obnovljivo zalogo tistih stvari. A ja, se res, da lahko tudi en kup drugih modulov naredimo za naš C-track. Fabrikator že imamo. Slipper nemamo, sklepam, da lahko spiš v njem. In pa te module, to pravzaprav bom to najprej naredil. Sem si kar pinal 3 recepte tukaj. Ok, to lahko že naredimo. In zato rabimo synthetic fiber, za kar rabiš tisti spiral plant clipping, ki smo ga prej posadili. In rabimo še en liti in pa lubrikant in pa advanced wiring kit. Začnimo z wiring kitom in potem rabiš še computer chip, se mi zdi. Ja, tako je. Evo, advanced wiring kit. Še en rubin rabimo, oziroma še dva. In pa ojačeno steklo bomo rabili. Kje pa to? Luna plant? Nič. Že mislim, da ne za kaj rabimo mogoče, ampak očitno ne. C-track afterburner upgrade, dejmo to narediti zdaj in dejmo to tudi dat sem noter, tako. To bomo rabili za nadgraditi tisto. O, poglej, naša prva voda. In sol. O, te stvari so že zrasle. Zelo cool. A ja, ne, čakaj, ne, niso še zrasle do konca, ups. Gelsaki pa so. In te reči tudi. Dobro, to bo še, ne vem, par minut raslo. Grem med tem iskat creep vine, da lahko naredimo lubrikant. Aj, daj sem te klasterje. Dobro, sem kar vse spremenil v lubrikant, da bomo imeli dejansko zalogo te stvari. In zdaj lahko s tem naredimo synthetic fibers, a ja, ne rabimo še tisto stvar. Dobro, dajmo počakati, da zrase tista rastlinca. Dej no, še malo, še 5%. Zdaj dobesedno gledam rastlino rast. O, 96, ste vedeli, procent se je zmenil, nice. Oziroma, povišal, ja, ok, cool. A ja, pravzaprav, zdaj lahko naredimo tudi tisti horsepower upgrade, a ne? Torej, to. In se mi zdaj tako bo C-truck manj počasen, ko bi bil, če ne, z več vagoni. Torej, tudi če bo imel več vagonov, bo vse lih malo hitrejši, ko bi bil, če ne. Zato, ker več vagonov, ko ima bolj počasen rata. In prostora imamo samo še za eno stvar. In sicer to bo seveda depth upgrade, ne, ne? Kaj ga bomo zdaj nadgradili. O, zdaj pa mislim, da je zraslo. Dobro, dejmo delno spremeniti v semena. Ali ne, pravzaprav, ja, ok, pozabite. Bom posadil nazaj vse razen ene, to sem mislil reči, ja. In tisto eno bom pa spremenil v synthetic fibers. Zato rabiš še rubin poleg tega. Tako, in zdaj lahko gremo na tisti fabrikator tam. Pardon, očitno je treba iti na modification station. A ja, seveda, zato kaj je nadgrajen modification, ne. Ali, ma se ne vem. Dobro, v glavnem lahko naredimo depth module Mark 2 in potem lahko še Mark 3 s plastilom, niklom in kaj je na tom? To lahko že naredimo pravzaprav. Ja, 3 niklje, 2 kajanajta, ne. Evo. In pa plastil, ja, to bo malo bolj zanimivo za narediti. Mislim, da rabimo 2 litija in titanov ingot, ne. Mislim, da imam tukaj nekaj litija, o, ja, mam. In pa tudi en titanov ingot. Lih prav. Evo, plastil. In zdaj lahko naredimo že upgrade Mark 3, ej, to je pa nice. Smo kar preskočili Mark 2, gremo kar na Mark 3. Gremo spat tudi pravzaprav, da ne zmanjka spet moči. Zato, ker pridobivamo lahko samo po dnevi. Dokler imamo samo sončne kolektorje in ne še kakšnega drugega vira energije. Ampak mislim, da ne rabimo drugega za zdaj. Torej, dejmo zdaj Mark 3 stvarco. Oja. In zdaj lahko gre 1000 metrov globoko. To je pa kar fajn, ej, moram reči. Dajmo tebe spilotirati gor. In mogoče naredimo še ta druge vagone danes. Ja, dajmo narediti še sleeper modul. Zato, ker docking zaenkrat ne rabimo, ker še nimamo pronsuta. Pravzaprav aquarium bi lahko tudi. Ok, rabimo še en wiring kit, dva fiber meša in še dva kosa svinca. V tej epizodi ne lih toliko raziskujemo, bolj delamo stvari, ampak to je tudi del napredka pri igrci, a ne? No pa dejmo spet malo uporabiti mineral detektor, zdaj kaj iščemo svinec. In mislim, da je lahko v galena outcropu. Mo, kako je fajn med zdaj, ta ultra high capacity tank, ej. 225 sekund si lahko pod vodo. Evo, to je en kost svinca. To, ok, tretji kost svinca. Končno. Dobro, zdaj lahko naredimo že sleeper modul. Samo da grem sem na mobile vehicle bay. Evo. Torej, sleeper modul, tisti vagon, kjer je postla, sklepam, a ne.
dajmo ga kar nerdit, vse že imam. In potem rabimo samo še en wiring kit za nerdit aquarium modul. In ne vem, sklepam, da je noter v tistem akvariju in lahko imaš ribe ali neki. Mogoče se lahko parijo noter in jih ješ ali neki, ne vem. Nisem siguren, zakaj je uporaben akvarij na Sage Rakuma, okej. Dobro, tebe lahko torej povežemo zdaj sem na Staneta, a ne? Ko ruk. Carsko. Zdaj ima dva vagona. Uu. In tukaj imamo fabrikator in storage. In tukaj pa postlo. O, ko dobro, zložljiva je. Nice. In tukaj lahko spimo, tako ko lahko spimo doma v bazi. Ampak to še ni vse, ki imamo neko televizijo ali neki. Ok, pa zdaj. Nov artefakt imamo. Ok, carsko. A tukaj lahko damo sliko. Ja, ja, eno sliko, ki sem jo vzel od screenshotu. No, dajmo zaenkrat severni si, dajmo reči. Ali pa enkrat sem slikal tudi Squid Sharka in to stvar. A ja, to je en kriptosukus, ki sem ga enkrat povozil. Mislim, da bom pustil to prelepo sliko za enkrat sončnega zahoda, ali ne vem če se že. O, in tukaj imamo jukebox. Ko je smešen ta robot, mislim, ne robot, vesolc. Ka odkriva človeške stvari in zanimivosti. Music and math are strongly related. Rhythm is math, harmonies can be math, but music as a whole is more than that. We experience it on an emotional level. I sense it has an impact on your pulse and breathing. It makes you move differently. Humans are controlled by music. We make music and we're moved by it. Not everything is about control, Alan. Okej, cool. Našega vesolca učimo novih stvari vsak dan. Dobro, zaramo še en wiring kit, dajmo poskušati najti še srebro. Leko dobro, zgleda stane zdaj, ka ima dva vagona, ej. Ampak sklepam, da bo pošastno počasen. Ali pa mogoče ne zdaj, ka ima še horse upgrade? Ali horse power upgrade? To v bistvu je ko Seamoth, samo pol, ko mu dodaš vagone, rata pa bolj ko Cyclops. Je ko neka kombinacija teh dveh. A ja, in dajmo poskušati te nove stvari. Torej, ta naredi wow. Carski boost, samo ti pa ukrade par procentu moči. Ampak hej, veš kaj, tako se bo dosti lažje premikati na dolge razdalje. Ko ruk. Ja, to bo fajn. In pa tudi lahko zbežiš kakšnemu Leviathanu v bistvu s tem. O, jaz gleda, da bo tle tisti artefakt. Tle so tevi kosi. No, pežmo sem. A ja, in pa zdaj lahko gremo 1000 metrov globoko. Mači kašel. Ojoj, čakaj, tukaj noter so lahko squid sharki, ne? Ali je to ena druga jama? A pravzaprav mislim, da jih tukaj ni. Imajo premajhten prostor. So pa stvari za skenirati, kot kaže. Ja, ali to? Neke zaboji, baterija, cool. Citrix storage. Tega v bistvu še nimamo. No, zdaj ga bomo imeli. Samo še en kos moramo najti. Broken mandrake, a to rabimo za kaj? Ne, kot kaže ne. In tle, ne ček, to je fabricator modul. Mi iščemo storage modul, ne? O, diamanti! Nisem vel, da so tle diamanti. Veš kaj, se ne pritožujem. O, okej, mislim, da sem najdu to stvar. Ja, carsko. Ja. Grem jaz nazaj, jih stane tu. Au, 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 nekaj me je napadlo. No, to me je malček ustrašilo. O, tle neka riba, skenirujo bom, seveda se razume. Triops, cool. Wow. Ko nek velik, velik geotermalni izvor. O, Spinefish, tebe poznam. In tle je še tretji storage modul, carsko. Ja, zdaj bo res rad tako Cyclops, ej. Naš Citrack, zdaj ka bomo imeli še skladišče v njem. A, mislim, da me je ta stvar napadla, ja, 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 ja. Au, ej. Wow. Au, ej, kaj se dogaja? O, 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 Squid Shark. Skaj se je Squid Shark vzel?
А я был там нотер? Не, ми речт. Не. Не, то па... То па не у реду. То па рес не было у реду. Пора помочь. Эй, оу. То па не было кул. То рес не было файн. Спайки трап, эй. Ау, ау, не. Добро, тори, Сквичарк е нападален туди до тебе. Не морем реч лих да сам пресенечен, ме само чуе да се то же пре ни сгодило. Jezus Marija, me je to ustrašilo, ej. Neresno, skje se je vzel ta Squidshark, pač? Prej ga nisem videl nikjer. Kot da se mi je kar sponil za hrbet ali neki. Ne, bom nabral čim več diamantov, pravzaprav preden grem. In pa srebra mi je tudi zbankalo več ali manj. Liti tudi imamo tle, nice. Dobro, jaz so poberem od tukaj. O, slišim ga. Kje pa to? Še ena vesoljska stvar. S tem zgleda, da ne moremo nič. Dobro. Galena, okej, led, mislim svinc, no, super. Dobro, bom do naslednje epizode poskusil najti več srebra, zato kaj je kar pomembna stvar. In pa stisnite like in se naročite, upam, da ste uživali. In lepo se imejte in solato pojejte, ajde, se vidimo v naslednjem videu. Adios! Thank you.